je bilo? Pero, bilo jih je sedem, ampak v redu. Ti pa, če si že v pol, gaj. Vse vrante, sedem in tri je spalo, vedno. Je, pa se vrante, ja, ja, vedno. Sam zdaj spravo predmeta, če ne želim, vedno. Vedno. Vedno, kam je delo. Dokaj nisem za fuku, pa še ne zdaj. Grem jaz, da ti ne bo hud. Dogi, no, dej, kaj se opetuje. Ja, kaj je ljudi, pa prije sklani pasa, pa želam bi vredi prelce. Ona skoči vsa 203, da bo vredi 243. Tako mi 215 skoči, prelce, vas. Medalje, medalje.